V Torinu sta se pomerila Juventus in Fiorentina, 19. minuta, Gobin 1-0. Massimo Gobbi je tako izkoristil nepazljivost obrambe Juventusa, znašel se sam pred Buffonom in z natančnim streljem popeljal goste v precej izenačeni tekmi v vodstvo. 29. minuta, predložek, Frej v prazno, Sisoko, prekrasen zadetek Mohameda Sisokoja. Mohamed Sisoko je tako dosegel svoj prvi gol v dresu Juventusa po napaki Freja za 1-1. 57. minuta, prodor Molinara po levi strani, Molinaro predlože Camoranesi in 2-1. Molinaro je s fantastičnim predložkom našel Maura Camoranesija, na katerega je pozabila obramba Fiorentine, Camoranesi pa je s tem dosegel preobrat za domače in jih popeljal v vodstvo. V 75. minuti pa akcija rezervistov Osvalda in Pape Vajga. Osvaldo poda do Pape Vajga, Papa Vajgo strel in 2-2. Papa Vajgo je tako dosegel drugi gol v dresu Fiorentine in izenačil na 2-2. Podal mu je Osvaldo, oba pa sta v igro prišla šele v drugem polčasu. Drame pa s tem še ni bilo konec. 93. minuta, ponovno v akciji Osvaldo in Papa Vajgo. Papa Vajgo predložek in Osvaldo 3-2. 3-2 za Fiorentino, globoko v sodnikovem podaljšku sta rezervista Papa Vajgo in Osvaldo poskrbeli za končni rezultat Juventus 2, Fiorentina 3. Milan je na domačem San Siro pričakal Lazio v kombinirani postavi. V prvem polčasu lepših priložnosti ni bilo, so pa zato v drugem polčasu napadalne začeli nogometaši Lazia. Takole je Kalač dvakrat izvrstno posredoval po strelu Rokija. 51. minuta, prigravanje Gorana Pandeva, Pandev strel in Kalač ponovno na mestu. 54. minuta, globoka žoga do Rokija, Roki takoj do Bianchija, Bianchi in 1-0. Rolando Bianchi je tako popeljal bianco celeste v vodstvo na San Siro z drugim golom v dresu Lazia. 63. minuta, kot za Milan in 11-metrovka. 11-metrovka po prekršku Valona Behramija, ki je za dres vlekel Kaladzeja v kazenskem prostoru. Tako Massimo Odo sedaj proti nekdanjemu moštvenemu kolegu Marku Baloti. Odo streli 1-1. Odo je tako za 11 metrov, kot tudi postavil končni zid srečanja Milan 1, Lazio 1. V 28. krogu Premier lige je Arsenal na domačem Emirates stadionu gostil Aston Villa in že v 27. minuti so domačini doživeli hladen tuš. Po levi strani je prodrl Agbon Lahor, podal v sredino, tam pa je nespretno posredoval domači branilec Filip Senderos in Aston Villa je tako že po vsega 27. minutah vodila z 1-0. Poglejmo si še posnetek zadetka. Domači kapeta ni uspel zaustaviti prodirajočega Agbon Lahorja, Filip Senderos pa bi tudi lahko bolje posredoval. Ko je v 93. minuti že vse kazalo na to, da bo Aston Villa osvojila vse tri točke, pa Arsenal uspel zadeti. Uporaben predložek je poslal Kliši, z glavo je posredoval Adebayor, žogo pa je v mrežo pospravil mladi danec Bentner. Igralec stopničarjev je tako postavil končni izid tekme Arsenal-Aston Villa 1-1, Arsenal pa si je z remijom uspel zagotoviti vodstvo v Premier ligi tudi po odigranih 28 kolih. Manchester United je gostoval pri Fulhamu in že v 15. minuti so rdeči vragi povedli, potem ko je s prostega strela zadel Owen Hargreaves. To je prvi zadetek angleškega reprezentanta, odkar je prestopil iz minhenskega Bayerna. Končni izid polčasa je Manchester postavil v 45. minuti, potem ko je nanje lepo zaposlil Scholesa, ta je poslal uporaben predložek v sredino, z glavo pa je zadel Park. Poglejmo si še enkrat zadetek. Scholes je lepo podal v sredino,
Park pa je iz 5 metrov lepo premagal vratarja Fulama. Končni izid tekme Fulham Manchester United 0:3 je postavil Davies z avtogolom, rdeči vragi pa so si zmago na gostovanju zagotovili le točko zaostanka za vodilnim Arsenalom. Barcelona, ki je v prejšnjem kolu španskega prvenstva ujela priključek za vodilnim madridskim Realom, je torej gostovala pri tekmecu madridskega Reala Atletiku iz Madrida. 30. minuta, predložek Ronaldinho in prekrasen zadetek Ronaldinha, ki je tako popeljal na gostovanju Barcelono v vodstvo z 1:0, res prekrasen zadetek, ki ga velja videti še enkrat. 38. minuta, Aguero je sprejel dolgo podajo, Aguero pregrava, Aguero, še red Aguero, odbita žoga in 1:1. Strel Aguera se je nesrečno odbil od Charlesa Puyola in premagal vratarja Valdeza za 1:1. Barcelona, ki je sicer dominirala do izenačujočega gola Atletika, se je potem popolnoma izgubila. Obramba Barcelone je delala napako za napako in v 41. minuti Maxi Rodriguez in 2:1. Maxi Rodriguez je z natančnim strelom skoraj da iz mrtvega kota matiral vratarja Viktorja Valdeza in preobrnil rezultat v korist Atletika. 65. minuta, prekršek v kazenskem prostoru in 11 metrovka za Atletiko. Charles Puyol je takole od ozadaj odrinil Aguera. 11 metrovko je izvajal Forlan in 3:1 za Atletiko iz Madrida. Barceloninih težav pa s tem še ni bilo konec. V 71. minuti je razpoloženje Aguero ponovno pregraval, Aguero strel in 4:1. Aguero je popolnoma osmešil obrambo Barcelone s pregravanjem in na koncu z natančnim strelom premagal še Viktorja Valdeza. 2 minuti kasneje je Barceloni malček upanja povrnil Samuel Eto'o z zadetkom po napaki obrambe Atletika, a je bilo za kaj več premalo časa. Končni rezultat Atletico Madrid 4, Barcelona 2. Barcelona je s tem porazom znova zaostaja za madridskim Realom za 5 točk. Devetdeseto minuto tokrat posvečamo večnemu srbskemu derbiju med Crveno zvezdo in Partizanom. Posnetki kažejo vzdušje na stadionu Marakana iz lanskoletnega večnega derbija, saj se je letošnji moral odigrati pred praznimi tribunami. Razlog za to je kazen, ki jo Srbska nogometna zveza naložila Crveni zvezdi po izgredih na tekmi Crvena zvezda Hajdukula decembra lani. Kljub odsotnosti vzdušja pa so nogometaši Crvene zvezde imeli letos veliko razlogov za veselje. Povedli so sicer nogometaši Partizana, ko je v 3. minuti zadel v polno Lazić. V 16. minuti je za 1:1 iz prostega strela zadel Milovanović. V 35. minuti kot za Crveno zvezdo zmeda v kazenskem prostoru Partizana, Castillo je poslal žogo tik pod prečko, na koncu za 2:1. Enosmerni promet se je nadaljeval tudi v drugem polčasu. Drugič je zadel Castillo v 56. minuti za vodstvo Crvene zvezde s 3:1. Končnih 4:1 pa iz bele točke postavil Miljaš v 70. minuti. Crvena zvezda se s to zmago približala Partizanu že na 3 točke.